Dober dan, v mojem kanalu danes vam pokazal poceni slušalke, ki so zelo dobre, tele. Ok, tukaj pride v škatli, sem jih naročil iz Miovrst. Zraven dobite kabel za žično poslušanje in kabel za polnjenje. Torej gremo k slušalkam, lepo izgleda, imajo dobre base. Baterija zdrži 10 ur pri poslušanju celi čas, drugače pa v stanju pripravljenosti pa 100 ur. Ima dolgo baterijo. Tukaj piše, za katero stran je, leva, desna, ali takole. Tukaj so zdaj prižgane, držimo, da se ugasnejo in se naredi zvok noter. Držimo 3 sekunde, da se prižge, tukaj sta indikatorja, rdeči in modri, utripa tako prižgana. Zdaj išče Bluetooth. Ja, lahko jih poslušamo z žično ali pa brez žično s Bluetoothom. Bluetooth ima 4.2. Tukaj zladi se piše. Tu je zdaj naprej pa nazaj. Tukaj je za žično, tukaj je za polnjenje. Tukaj pa zdaj sklopim vklop. Zdaj so vklopljene in se povezal z mojo uro. Stisnem, poiščem. Tukaj imamo Bluetooth, pair now. Ok, so povezane. Tukaj imamo muzike. Takole. Zdaj edina slabost, ki je jaz, ko sem jih že probal, je, da se, ko posluša že malo, se vun čuje glasba. To je edina slabost, drugače ima dobre base in vse. So kvalitetne za tak mali denar. Adio.